Jan Pokrošnik, čestitamo za naslov prvaka v srednje evropski ligi. V petih letih štirikrat gleda, da vam v tej srednji Evropi nihče ni kos. Najlepša hvala za čestitke. Res je, danes smo pokazali vrhunsko predstavo. Mislim, da katerakoli ekipa bi stala na drugi strani že danes bi imela problem z naši igri. Kajti mislim, to je praktično bila najboljša tekma, naša tekma letos. Gleda, da se nikako ne zapotivljate s težavami, s katerimi se sooča vaš klub, mislim predvsem na finance. Zgleda, da vse ko vas niti približno ne obremenuje. To smo se govorili že prvi dan, da se s finančnimi težavami ne bomo badali, ampak bomo prišli vsak dan skoncentrirani na trening in popravili to čim bolje. Poleg finančnih težav smo imeli veliko bolezni ta teden in mislim, da kljub vsem tem težavam pokazali odlično igro. Vi ste pokazali tisto agresivno igro, ki smo si jo kot gledalci pričakovali predvsem strani Doba. Kako se je mogoče prva združiti? Ste bili vi mogoče še za kanček bolj motivirani? Ja, seveda, to je finale in vsi smo bili motivirani v Hunsku. Poleg tega so naši spremljavci upravili odlično delo in tako je lahko Gregor opet razigral vse igralce. Potem, ko dobiš takšne lepe žoge v napadu, potem res ni težko predati te žoge. Kaj zate pomeni ta naslov prvaka, ti ja še nisi tako dolgo v klubu? Pravzaprav sem bil pri klubu pred 4 leti in sem ta naslov že osvojil, ampak takrat sem bolj tekmo spremljal z ljudi, medtem ko danes pa sem bil v enih ključnih igralcev in mislim, da to je en večjih mojih dosežkov. Hvala, čestitam.